A, čakaj, pozdravljeni na živo na 18. animateki. Ogledali si boste Kinotripov svetovni jagodni zbor. Mi da sva Eneja in Brina in sva članici letošnje Kinotripove po filmske... Kluba. Filmskega kluba. Ogledali si boste program, ki smo ga zelo skrbno izbrali, je tak drzen in se mi zdi, da bo vsak najdu delček sebe v vsakom filmu. Ja, program je družbeno kritičen in raznolik, kakor je letošnja filmska ekipa raznolika, ki smo zbirali ta program. Pa tudi se mi zdi, da so družbeno kritične teme, ampak so tudi neke tudi lahkotne, ljubezenske. Animirani filmi so pa nasplošno cool, a ne? Ker so taki, popeljajo te v nek nov svet, ki nam ga mogoče ne bi čist pomislil. Ja, pa tudi združuje ful veliko umetnosti, recimo likovna umetnost. Animateka ima letos poleg Kinotripovega programa res raznolik program, katerega se bo tudi midve udeležile. No, se vidimo na Animateki. Spremljate pa tudi Kinotripov program. Pa če je ena bo... Ne, obe. Je pa to je sam zmedeno. Ne.